Mineva tretji mesec od katastrofalnih poplav, ki so 4. avgusta zajele 2/3 Slovenije. Marsikomu ni bilo prizanešeno, še danes pa obstaja večje število tistih, ki še danes nimajo strehe nad glavo in doslej niso dobili odgovorov na vprašanja strani vlade, ki jim je obljubljala pomoč takoj. Za razliko od vlade pa nekateri solidarnost in pomoč udejanjajo v praksi. Tako je tudi nastala ideja, da poslanci SDS družini Kamnik na Koroškem, ki jim je meža presekala kmetijo na dvoje, postavijo prav pravcati most. So pa te stranske doline ostale precej pozabljene, posamične kmetije, posamični zaselki in zdaj v tej drugi fazi skušamo pomagati njim tako kot tej družini Kamnik tukaj, ker jim je odneslo most in pač skupaj z našimi člani tukaj iz doline, iz občinskega odbora, pa tudi predvsem z angažiranjem poslanske skupine vodje naše gradbene sekcije gospoda Bojana Podkrajška. Smo se lotili tudi nekoliko bolj zahtevnega projekta, glede na to, da je veliko vprašanje, ne, kdaj bi ta pa tudi podobni podobne točke, ker je bila narejena škoda in gre za eno ali pa za dve kmetiji prišle na vrsto pri tej splošni sanaciji, ki se jo vlada žal loteva precej počasi. V SDS so se za takšno akcijo odločili, ker je veliko državljanov pozabljenih, sploh tistih, ki živijo bolj na obrobju ali na podeželju. Ta akcija torej ni ne prva, ne zadnja. Nismo samo tukaj, tudi drugod skušamo poiskati tiste, ali pa nas oni najdejo, ki so bili nekako pozabljeni. In na koncu se izkaže, da so to najbolj prizadeti, skromni tihi ljudje, ki čakajo, da jih bo kdo pač obiskal in jim pomagal. Hvaležni so tudi člani družine Kamnik, ki so mesece čakali na pomoč države in na sanacijo mostu. No, na to je pomoč prišla hitro strani SDS in most danes stoji. To ne morem povedati, kaj mi to pomeni. Res ne. To je bo v trenutku, no. Poslikali, pa tudi kar prešli. No, pa se je pa tak, se vidite, sam me odvijal, na hitro. Evo, danes je pa že most. Materiali so se zbirali nekaj časa, nato pa, ko je bilo vse nared, so šli člani SDS, med njimi tudi predsednik stranke in mnogi poslanci v akcijo. Začeli so ob jutranji zari in v enem dnevu postavili most. Veselje ob tem, ko pomagaš, tako pravijo poslanci, je neizmerno. Eno je, kaj politika lahko naredi z političnimi idejami preko potem tudi zakonodaje, drugo pa je politika, ki mora priti na teren in dejansko pomagati. Ne? Vse, kar tukaj vidite, smo sami naredili. Jaz upam, da je to tisto, kar je pač to, kar ljudje potrebujejo, kar ljudje cenijo. Medčloveška pomoč, tukaj nima nobene zveze, je nekdo, ne vem, na nekem položaju ali pa ni. Gre za to, da si med seboj pomagamo. Ja, seveda, to je bil naš ključni cilj, pomagati ljudem v stiski. V Slovenske demokratske stranke smo že od samega začetka te ujme dokazali in dokazovali, da nam ne gre za PR, da nam ne gre za besede, ampak nam gre za dejanja in predvsem pomoč ljudem. Most je odličen, le je ravn, tako da mislim, da smo tole opravili hitro, kvalitetno in da smo pomagali tole domačinom. Solidarnost torej ne potrebuje vsemogočne države. Najmočnejše vezi so tiste, ki jih pletemo ljudje med sabo. Je pa tudi dejstvo, da vsi politiki niso isti, so takšni in drugačni. Eni sedijo v palačah in obljubljajo pomoč, ki je ni, drugi pa zagrabijo za delo, zberejo sredstva in gredo pomagat. Otvoritev mostu so prisotni proslavili z rezanjem traku, dobro glasbo in s plesom.